vedenje, avtor same učne poti in njene vsebine, hkrati pa tudi kot predstavnik Zavoda Republike Slovenije za varstvo narave, ki je deloma tudi prispeval svoj trud za označitvijo naravnih vrednot. Res moram nekako podobno, kot sicer že naši predhodniki, moji predhodniki povedali, v bistvu, kako se sploh stvar začela z idejo. Vsega začetka zagotovo ne bi bilo brez gospe Danice Recko, ki je, bom rekel, skoraj da tešna bila pri nas, ko je prišla k nam, ampak res vztrajna, bom rekel, in to je lepši izraz. Ne? Vztrajna, pridi, mi imamo tukaj nekaj lepega, pa bi ti radi pokazali. In res nekega, res lepi dan je bil tisti sončni, tudi sem se odločil, pa vendar lepo pridemo, pa pogledamo, kaj tukaj v Dobrini je. Stališča naravnih vrednot sicer po karti gledalo, tako kot birokrati radi gledamo najprej karte, ne? Ni pokazali nekaj, ne vem kaj, izjemnega. Kot občan sem to področje poznal le bolj tako bežno, parkrat sem se pelal mimo ali pa tudi že po kakih teh cestah, še ko je bila še tu makadamska, sem spomnil, kako sem enkrat rinil. Pa vendar le premalo, da bi lahko kaj na pamet rekel, bilo treba iti pogledati. Res smo šli takrat pogledati najprej Mrazoskorš, pa potem še eno Bukoveno hosto, potem smo šli gledati naravno to pot, po njej smo se sprehodili. Na tisti poti sem jaz nekaj posebnega začutil, nekaj zaznal, ne vem, to je bilo res nekaj izjemnega. Ko sem se še v poletju vrnil in slišal še pri vas škržate, sem mi zdel, pa zdaj sem pa že na morju, pa čakajte malo, to pa je nekaj drugačnega, ko imamo v Šentjurju ali pa ko imamo nekje druge, ali v občini ali celski regiji. Tega skorda nikjer ni. In zato mi je bila prva ideja, tu je treba res to stvar nekako predstaviti, nekaj narediti. Z Danico smo vendarle nekako potem uspela imeti za morda neka učna pot, ki vendarle ne bila samo učna pot, ampak ki bi bila predvsem podoživetje teh stvari, ki jih lahko tukaj vidiš, nekaj najboljšega. Naredila smo morda eno takšno idejo, idejno skico, idejno sliko, kaj bi tukaj lahko predstavili, česa se vredno dotakniti, česa v bistvu konc koncu morda nima smisla opisovati, zato ker že imamo podobne učne poti kje drugje. Pa zagotovo vsega tega ne bi bilo pripeljanega do projekta LIDER, kot je bilo potem, če ne bi imeli tu še enega zelo pomembnega člena, to je gospe Teje Perc, ki tam na zadaj se skriva, v bistvu, ki je ogromno, ogromno prispevala, pa tudi mislim, da na razvojni agenciji, kakor sem bil takrat seznanjen, da so sploh projektno dokumentacijo pripravili. Sam sem bil pred nedavnim tudi vodja enega projekta LIDER v Šmarski občini sicer, pa sem sam na lastni koži izkusil vse od priprave projekta do prijave, pa boja z tam skorda mlini na veter v Ljubljani, pa potem tudi do same izvedbe. In vam lahko povem, da to, kar je bilo sicer res zdaj v zadnja približno pol leta, kar se je fizično delalo na teh vsebinah, samo polovico tistega dela, kar je bilo celotnega opravljena. In tukaj mislim, da res vsem zahvala tistim, ki so pripeljali do prijave na projekt LIDER, kajti avto voziti, potem ko avto že imaš še dosti lažje, kot pa avto voziti, do takrat, ko ga še nimaš. Ne? In to so bili izjemni trenutki. Sama pot, kot je že bilo povedano, vsebuje 4 doživljajska igrišča. Kaj to je, se vam ne moram povedati, to bote izkusili tam. To bo edina prava slika. Ko bote to izkusili, pa bote vedeli, kaj je doživljajska igrišča. Zagotovo je pa nekaj takega, kar do zdaj še nismo poznali. Morda se v predstavitvi narave, dosti več, predvsem v strokovnih krogih, govori o interpretaciji narave. To pomeni, da obiskovalec na neki učni poti ni samo pasivni, da samo prebere tablo, kot je recimo tule pred nami, to je informativna tabla recimo, ampak da je bolj aktiven, da lahko kaj izvede, kaj sproba, na kaj zaigra, kaj raziskuje, da konc koncu mu ni vse na eni tabli povedano, ampak da si mora tudi sam še kakšno stvar domisliti, se kaj ostaviti, kaj poslušati, kaj doživeti oziroma čisto na svoj način doživeti to učno pot. To ni neki univerzalni okvir, da vsako prije po učni poti točno enake doživljaje doživlja, točno enako znanje si pridobi, ampak vsak na nek svoj način. Tukaj pa res zahvala predvsem prostovoljcem. Jaz sem se malo, rekel, bom zdaj povedal iskreno, že ves čas na tihem zavedal, da sam LIDER, čeprav tudi v začetku nisem bil seznanjen z točnimi sredstvi, ki so bila predvidena za ta projekt, ampak
tak po poznavanju te problematike se mi je zdelo, da zagotovo sam lider ne bo dovolj za izvedbo vsega, kar smo mi entuzijasti, ne bi rekel, imeli v glavah, kaj se si tu želimo narediti, da bo res ta pot enkratna. In zato se potem na koncu res izkazalo koliko ur prostovoljnega dela, vas krajano verjetno največ, je bilo tukaj potrebnega. Tako da ne zamiriti ne Danici, ne kjermokoli, da pač ni uspelo za to si pridobiti denarja, ampak to je realna slika. Tudi po drugih občinah, po drugih lokalnih akcijskih skupinah je v bistvu tako, da veliko bazira tudi na prostovoljnem delu. In verjetno bo tudi v prihodno še mnogo tega. Ne nazadnje bi se pa res bi rače pa sam morda opozoril. Pri tej učni poti smo sodelovali občani, občin Šentjur, pa tudi nekateri, ki so vsaj iz bližnjih krajev ali pa bližnjih občin. In na nek način je to res, da naš izdelek po eni strani je najbolj za vas krajane, da bote morda sami doumeli, da v bistvu vidimo še tudi drugi, tudi strokovnjake konc koncu, da ta narava tukaj sicer ni čist neokrnjena, pa vendarle zagotovo še zelo, zelo ohranjena, da nekaj velikega pomeni. Poleg tega je ta učna pot namenjena nam ostalim gostom iz Slovenije, da tukaj podoživljamo lepe trenutke, nekaj lepega odnesemo. Predvsem je pa namenjena tudi morda občinam oziroma drugim akterjem v lokalnih skupnostih, da doumejo, da v bistvu je zelo pomembno, da ideje oziroma ljudi z idejami, da ki imajo možgane na tem mestu, da nekaj ustvarijo za dobro javnosti, za dobro vseh nas občanov in morda tudi Slovencev, da ohranjajo te kadre v občini, da jim omogočijo realizacijo takšnih projektov ali kakšnih drugačnih projektov, tudi takrat, ko sami v bistvu lahko največ prispevajo, kar je njihova glava in ideja, ko nimajo svojih sredstev, tudi društvem recimo, ki nimajo svojih sredstev, da bi veliko sofinancirale takšne projekte, pa to je bil majhen projekt. Velikrat pridemo lahko še do večjih vrednosti, ki jih neizpodbitno lahko samo občina ali pa kakšen bogati šejk, če ga imamo slučajno v občini, da to sofinancira. Tako da jaz bi tu zaključil svoje predavanje in vas povabil na našo učno pot. Danes imamo tukaj vse avtorje, oziroma skoraj vse avtorje te učne poti, teh vsebin, ki boste danes videli in imate enkratno priložnost, da res od nas dobite približno sliko, ki smo jo hoteli odraziti in da se potem še sami ustvarite tisti dodatek, ki je zelo pomemben. Hvala lepa.